Dobrodošli v novem videu. V okviru investicij za moderniziranje slovenske vojske je tudi naveden nakup dveh dodatnih srednjih helikopterjev, ki je še pred kratkim bil potrjen z novinarske konference o investicijah za slovensko vojsko v letu 2022. Razbrano je bilo, da bosta kupljena dva nova helikopterja in ne dokup dodatnih obstoječih H-215 oziroma bolje poznanih kot Cougar. A bilo je izpostavljeno, da bodo določeni rezervni deli enaki in bo samo vzdrževanje in dobava lažja, saj jih že z obstoječimi Cougarji imamo na voljo, ter usposabljanje saj naj bi bili podobni. Kar pripelje do tega, da se bo kupovalo od istega proizvajalca, ki je Airbus, a popolnoma drugi helikopter. Omenjena je bila posodobitev vseh Bell 412 helikopterjev z novejšo elektroniko, sistemi in tako dalje, da bodo še v uporabi do nekje 2030, a danes se bomo posvetili samo na kupu dveh novih helikopterjev oziroma bolj glavnih, saj so njihove sposobnosti veliko večje od Bella 412. Obstaja podobni model obstoječemu Cougarju oziroma H-215, ki se imenuje H-225. Delita si veliko podobnosti, ter vkolikor bi se ta model kupoval, najverjetneje bi omenili, da bi se kupovala nova verzija oziroma novejša verzija, ne pa popolno nov helikopter. Tako da ostane samo še eden primeren kandidat. NH Industries NH-90. NH-90 je večnamenski srednji helikopter, narejen za najbolj zahtevne NATO standarde. Narejen je bil v dveh verzijah, od taktični transportni helikopter in fregatni helikopter. Vsebuje sisteme, ki so potrebni za najtežje pogoje delovanja, po dnevi kot po noči. Razvila so ga tri evropska podjetja, francoski Airbus, italijanski Leonardo in nizozemski Fokker Aerostructures. O samih tehnologiji in sistemih bi se veliko lahko govorilo, bomo samo nekaj glavnih omenili. Trup NH-90 je narejen iz kompozita in vsebuje manj delov in je lažji, kar privede do 30% več vzdržljivosti, odpornosti, prednosti v primerjavi s kovinskim trupom, poleg tega, da izboljša njegovo aerodinamiko. Lahko prevaža do 20 opremljenih vojakov, 12 nosilcev, dve NATO peleti opreme ali bi lahko rekli približno 4000 kg tovora. Ima 800 km dosega in lahko doseže hitrost 300 km na uro. Večje razlike od H-215, poleg tega, da ima modernejšo tehnologijo, so najnižji radarski podpis za njegovo kategorijo, ki je posledica diamantne oblike trupa ter sam material trupa, ki je iz kompozita, ter infrardeče dušilke in opične odprtine za dovod zraka v motor, ki zmanjšajo njegovo termalno sliko. Vse to pripomoge k manjšemu zaznavanju na radarju. Lahko bi rekli, da vsebuje tako imenovano stealth tehnologijo. Kar se tiče zaščite, ima napredno samo zaščito za laserska, radarska in opozorila pred izstrelki, pred katerimi se brani žarki, kot večina helikopterjev. Lahko je oborožen s priljubno obrožitvijo, kot bombomet, lahki ali težki mitraljez na vsaki strani vrat, ki jo upravlja strelec. Sam helikopter je pa v celoti oklepljen in ščiti pred izstrelki manjših kalibrov. Razlog za nakup teh novih srednjih helikopterjev je, ker srednja bataljonska bojna skupina, katero vzpostavljamo za svoje delovanje, potrebuje 6 takšnih tipov helikopterjev. Sama cena je približno okoli 32 milijonov evrov, odvisno od verzije. Malo več kot Cougar, a se za to ceno dobi ogromno. Kot sem že omenil, si NH-90 s Cougarjem deli kar nekaj podobnih rezervnih delov, kar bo stroške vzdrževanja znižalo, ter usposabljanja saj je od istega proizvajalca, ob tem, da bomo imeli veliko zmogljivejši helikopter. Sami postopki za nakup se bodo izvajali že letos. Govorice so bile, da je trenutni H-215 oziroma Cougar evropska verzija ameriškega Sikorsky UH-60 Black Hawka, kaj je potem šele NH-90. Tako da v primeru, da bi se NH-90 izbral za novega helikopterja slovenske vojske, bi pomenilo, da ima Slovenija najmodernejša 4x4 ter 8x8 oklepna vozila in srednji helikopter.